Živjo, jaz grem po nakupih, pa pejte z mano, da boste pogledali, kaj imam kaj v košarci. Evo, že prva polica. Običajno izbiram bio izdelke, ker so veliko bolj kvalitetni. Mešanice stročnic, ponovat naredim kakšno mineštro. Stročnice so zelo fajn živilo, ker vsebujejo zelo veliko beljakovin. Prihaja poletje in to je obdobje, ko imamo veliko svežega sadja in zelenjave, zato naslednji moj izbor bo nekaj sadja. Evo, še gobice šitake. In smo že pri jabolčkih. Da boste lažje našli bio izdelke v trgovinah, so ponovem označeni na policah z bio znakcom. Tudi cene so označene z bio znakom in pa tudi na tleh najdete napise. Jaz bom vzela zdaj tole riževo mleko oziroma pravilno se reče rastlinski napitek iz riža z okusom lešnika. Ta napitek je brez glutena, brez laktoze, brez dodanega sladkorja. Moji otroci obožujejo tele riževe napihnečke, pokrajeni taki vafelčki so s čokolado. Bela pšenična moka, za kakšne fajn palačinke. Nam še nekaj zaupam. Obožujem kruh. Pirina moka za domač pirin kruh. Morate vzeti. In pa ajdova moka za domače ajdove žgance. Biozone izdelki so 100% naravni. Jaz jih ne uporabljam samo za kuhanje, ampak tudi v druge namene. Kokosovo olje, recimo je super za odstranjevanje make-upa ali pa za recimo narediti kakšen piling za telo. Laneno olje vsebuje zelo veliko omega-3 maščobnih kislin, ki so pomembne za vaše delovanje organizma, za vaše lase, kožo, za nohte. In je zelo pomembno, da je tako olje hladno stiskano. Jaz ga recimo uporabljam tudi za masko za lase. Jajca so popolno živilo. Če nimate kokoši doma, potem izberite biozone jajca iz ekološke reje Štajerc. Nakup končam, se vidimo v kuhinji.